So tudi določene druge izjeme, ki so pa bolj specifične in se o njih v bistvu ne splača govoriti. Ok. Kaj so naloge posameznih členov v dobavni verigi? To je tudi eno od pomembnejših vprašanj. Če ste distributer, se pravi, vi samo kupite neko nevarno zmes in jo dajete na trg v neki državi članici. Zdaj, sami po sebi niste zavezanc za UFI in PCN. Zaradi tega, ker zavezanci so samo formulatori oziroma prvi uvozniki, vi pa kot distributer niste nič od tega. Če spreminjate ime, je malo drugačna situacija. Je naslednji slajd v tem. A ja, okay. Dobro vprašanje, pa tudi relevantno. Torej, načeloma ne bi smeli imeti nobenih obveznosti, ker niste zavezanec. Ampak v skladu z 10. odstavkom člena 4 v uredbi CLP, ki pravi, snovi in zmesi se ne dajo v promet, če ne ustrezajo določbam iz te uredbe, rabite vi kot distributer morate poskrbeti za to, da dajete v promet le proizvode, ki ustrezajo določbam uredbe CLP. Isto, ko rabite vi preveriti, da je etiketa pravilna ali pa da je varnostni list pravilen, morate posledično preveriti, če je za proizvode, ki jih dajete na trg, opravljena PCN notifikacija za vse države članice, v katerih proizvod dajete na trg. Tako da vi rabite pisati navzgor po dobavni verigi, a ste ta proizvod notificiran v Sloveniji, a ste ta proizvod notificiran na Hrvaškem, če prodajete na Hrvaško, a ste ta proizvod notificiran v Avstriji. Ja? Ne moš pa pogledati, kje je na spletu tega. Če... Ne. To je neka informacija, ki vam jo mora dati direktno formulator. Oziroma, zaenkrat to ni omogočeno. Če bo v prihodnje, ker industrija je to identificirala kot enega glavnih problemov pri tem sistemu. In če bo EKA kaj popravilo do 2020, toliko teh informacij pa nimamo. Ja, v bistvu najlažje pogledati, če so na etiketah UFI številke, ne? Ja, ampak se on lahko pusti isto UFI številko gor, ne da bi prijavil v Sloveniji. Ja, točno. On ne rabi. Ti, če boš samo kupil pri nekomu v Avstriji, pa to odpelil v Slovenijo, se UFI bo še vedno gor. Sam ti ne boš vedel, a je prijavljeno v Sloveniji, ali ne. Dokler ne boš preveril. In zdaj, če vaš dobavitelj tega ne stori, ali pa če vaš formulator tega noče narediti, vi dejansko tega proizvoda ne smete dati na trg v teh državah članicah, ker ne ustrezajo določbam iz te uredbe. Oziroma vsaj taka je trenutna interpretacija te zakonodaje strani EKA. Vi pa lahko, kot pač zato, da lahko date to zmes na trg, sami naredite PCN notifikacijo, ampak potem ste vi odgovorni za vsebino in točnost podatkov. Tle vam je na srečo omogočeno to, da pač ta zmes ima naveden svoj UFI in vi lahko pri PCN notifikaciji pač rečete, moja zmes vsebuje 100% zmesi s tem UFI-jem, ki je že na etiketi. Ker če ima zmes UFI in je prijavljena v Avstriji recimo, pač ima... je njena sestava že v podatkovni bazi in lahko do nje pač dostopajo na podlagi vaše prijave tudi.